ki me ne poznate, že 19 let pedagoška svetovalka za zgodovino na Zavodu za šolstvo, predtem pa 8 let profesorica zgodovine na gimnaziji. Ukvarjam se pa tudi intenzivno z didaktiko zgodovine, v okviru tudi Fakultete za humanistične študije v Kopru. Naslov moje predstavitve je preplet zgodovinske vsebine in didaktike zgodovine, nanaša se pa torej na pouk zgodovine v vojnah skozi oči otrok, kako obravnavati torej te težke, krute teme pri pouku zgodovine. Učitelji velikokrat ugotavljajo, da gre to torej za res težke teme, ki obravnavajo torej in nasilje, teror, prizore mučenja, torej res zločine proti človeštvu v pravem pomenu besede. Po drugi strani nanaša se namreč to na drugo svetovno vojno, gre pa že tudi kar za krepko časovno oddaljenost zdajšnjih mlajših generacij od te tematike. Tako da se velikokrat sprašujejo, zakaj moramo pa to se učiti, zakaj je to pomembno, kar malce jim je odveč, pa zgodovinski spomin po drugi strani na to drugo svetovno vojno postopoma že tudi spodbujajo spomin na kakšne novejše vojne, zlasti tudi na osamosvojitveno vojno za Slovenijo. Zato mora učitelj krepko razmisliti, kako obravnavati to tematiko z mlajšimi generacijami učencev, zlasti tudi v osnovni šoli, a ne v 9. razredu, ko imamo pred sabo 14-15 let stare otroke. To je namreč tema, ki pride na vrsto v 9. razredu osnovne šole, pa potem tudi seveda v 4. letniku gimnazije, če omenim ta dva izobraževalna programa. Torej, ko učitelj načrtuje pouk, mora imeti predvsem v mislih to, da je glavni namen poučevanja teh tematik ta, da bo učence tudi naučil prepoznavati neke vzroke, ideje, teorije, ki lahko vodijo v vojno. Torej, skozi obravnavo te tematike o drugi svetovni vojni, skozi oči otrok, naj prikaže tudi te vzroke, te ideje, ki so vodile v vojno in kako učenci lahko prepoznavajo takšne vzorce tudi v sodobnem času, da ne bi prišlo do vojne. Čeprav vidimo, kaj se dogaja zdaj vse tudi v svetu. Od didaktičnih pristopov, vidite se, pa izkušnje kažejo, da je najbolj priporočljiv pristop z vključevanjem pričevanj otrok. Saj za osnovnošolce, mogoče potem pri srednješolcih, pa tudi pričevanje odraslih. Zakaj? Zato, ker se ustvarja neposreden stik, torej pristen stik z zgodovinskim dogajanjem, z vključevanjem takšnih pričevanj dosežemo tudi empatijo, po drugi strani tudi spoštovanje do žrtev, ki so še skozi take krute življenjske preizkušnje, pa tudi zdaj glede ciljev pouka zgodovine, pa tudi ponazorimo pomen virov prve roke. Pričevanja so viri prve roke, torej kakšen je pomen teh virov, seveda moramo tukaj izpostaviti, da to še ni zgodovina, ampak so viri, na temelju katerih se piše zgodovina. In da moramo biti pri njihovi uporabi, pa po drugi strani, čeprav imajo toliko odlik, se pravi empatija, oživljanje, spoštovanje, sočutje tudi do žrtev, po drugi strani gre pa za pričevanja, torej za to spominjanje, ki je podvrženo tudi pozabi, preoblikuje se lahko spomine, mogoče se kaj najbolj traumatičnega tudi zamolči. Zato moramo učence tudi navajati, kot rečemo v didaktiki, da ob tem tudi kritično razmišljajo. Se pravi, kaj je bilo zamolčano ob tem ali kaj preoblikovano, da se uporabi tudi druge zgodovinske vire ob tem. No, oblike pričevanj so pa lahko najrazličnejše. To so spomini, pisma, dnevniki, pisma, risbe tudi seveda, fotografsko gradivo in tudi filmski posnetki. Predvsem bi pa tukaj izpostavili, da so
lahko rečem, kar neprimerni pristopi, recimo igre vlog in simulacija, recimo, da se učence postavi v vlogo krvnikov ali žrtev, upam, da tega nihče ne počne, ali debatna tehnika, prav je bilo, da so kakšno skupino pobili, ali je bilo to prav ali ne. To je neetično, učence ne postavljati v takšno situacijo, da se morajo izraziti za ali proti, ali pa tudi vključevanje grozljivega didaktičnega gradiva, kar tako sem poimenovala. Zlasti mi, ki smo malce že starejši in smo dali skozi tudi našo osnovno šolo in pa potem gimnazijo, smo bili pa postavljeni kar pred izvršeno dejstvo, ko so naši učitelji kar prikazovali kakšne grozljive slike, bodisi mrtvece, nazorne prizore mučenja in podobno. No, danes nekje uveljavljamo pač mnenje in učitelje tudi opozarjamo, da je takšno gradivo uporabljati neetično. Nespoštljivo je tako do žrtev, kot tudi do učencev, se pravi in do žrtev, ki so to doživele, in do učencev, ki jim take prizore kažemo. Učenci lahko pri tem občutijo nelagodje, šokiranjem, dejansko jih lahko šokiramo, nič hudega sluteč in pokažemo takšne slike in lahko zbudimo potem tudi odpor do predmeta, tako da so pričevanja tudi po tej plati veliko bolj primerna. Seveda izberemo pa takšna pričevanja, da učencem vseeno vzbudimo občutek, vtis, kakšno grozljivo dogajanje se je tem žrtvam dogajalo. No, tukaj sem pa izbrala sedaj tiste otroke žrtve vojnega nasilja, ki sodijo v to skupino žrtev vojnega nasilja, tudi uradno, po zakonodaji. In Slovenci jih imamo, pogledajte, kar celo paleto. Od izgnancev, beguncev, internirancev, tudi otroci seveda in tudi odrasli. Ukradeni otroci, otroci žrtve holokausta, slovenski ljudje, malo poznana tema. Slovenski Romi, mislim, da pa še sploh tudi neraziskana tema. Ilegalčki in pa tudi ena manj poznanih tem, otroci skupine, sem dala v navednice, državnih sovražnikov. Najbolj znana je ta skupina otrok s Petrička, takoj po končani vojni. No, da aktualiziramo, pa lahko predstavimo učencem tudi kakšno zgodbo begunskih otrok iz časov jugoslovanske vojne, ob razpadu druge Jugoslavije. No, danes seveda ne bo časa, da bi vam predstavila ves ta nabor, ampak sem izbrala takšne življenjske zgodbe, takšna pričevanja, ki so mogoče manj poznana in jih lahko res lepo vključimo v pouk za obravnavo tematike. Najprej bi omenila slovenske izgnance. Izgnancem v celoti je bil priznan status žrtev vojnega nasilja šele v času samostojne Slovenije. Se pravi, po letu 1991, predtem jim ta status ni bil priznan. No, tedaj so se tudi organizirali v društvo, ki ga od ustanovitve vodi zelo prizadevna gospa, drugače pa po stroki tudi profesorica zgodovine Ivica Žnidaršič, ki je svojo ekipo zbrala res ogromno pričevanj, ker je bila ta skupina tako številčna, pa sigurno še obstaja kaj nezapisanega. In ta pričevanja potem tudi publicirala s svojimi sodelavci v številnih zbornikih. No, leta 2011 je pa Zavod za šolstvo v sodelovanju z društvom pripravil tudi eno tako tekmovanje, v katerem so bili učenci povabljeni, da zapišejo še nezapisana pričevanja. Se pravi, ker je že tako oddaljeno, gre res za otroke, ki so v tem času, zdaj že spadajo med stare ljudi, da tako rečem. No in dejansko so učenci zbrali 16 takšnih pričevanj. No, ko obravnavamo to temo, moramo seveda najprej potem tudi, predno vključimo ta pričevanja, razložiti tudi zgodovinsko ozadje.
ki se nanaša na Himmlerjeve smernice za izgon Slovencev. Navedemo nekaj številk, torej do 260 000 Slovencev je bilo namenjeno, da bi jih izgnali, največ iz Posavja in Posotelja, kamor je bil namen naseliti kočevske Nemce, ki so prišli pod italijansko okupacijo. No, dejansko je bilo potem izgnanih 63 000. Meni presenetljiv podatek in mogoče tudi manj poznan v stroki, je ta, da so imeli namen po končani vojni, če bi zmagali, preseli tudi tretjino Gorencev. Zlasti z tega obmejnega pasu, recimo Šentvid nad Ljubljano in tam, tukaj vidim tudi Moniko, ker sva z tega območja obe doma. Na to območje bi pa potem naselili 10 000 besarabskih Nemcev, se pravi to nemška manjšina z Romunije. No, izseljevali so pa potem tudi iz Koroške 1000 Slovencev, pa potem po kapitulaciji Italije, ko prije to območje pod nemško oblast, tudi primorske Slovence. Tako da, kar vsi Slovenci so bili temu podvrženi. No, učence moramo pa tudi ob tem upozoriti, da morajo ločiti med izgnanci, interniranci in begunci. In seveda tudi učitelji, ker mislim, da tudi učitelji to velikokrat zamenjujejo. Izgnanci so torej posebna skupina, ki so jo namenoma načrtno izgnali. Begunci so tisti, ki so se sami umaknili pred izgonom v Ljubljansko pokrajino. Interniranci je pa posebna dobro poznana skupina žrtev vojnega nasilja. No, otroci pa zlasti tisti z območja Ljubljanske pokrajine, ki so jih Italijani internirali v svoja koncentracijska taborišča. Tako moram pohiteti, čas ne usmirjeno teče. No, tukaj imam takšno novo pričevanje, ki ga je torej učenka Živa Bratkovič iz osnovne šole Drska zapisala. Nanaša se pa na gospo, ki je bila kot 6-letna deklica izgnana, torej z družino v Nemčijo, doma iz Rake v občini Krško. No in tukaj se njeno pričevanje lepo na celoten ta proces nanaša. Od tega, kako so morali v 2 urah spakirati in so jih odpeljali. Tukaj imamo potem nekaj aktivnosti za učence, ki jih lahko na te odlomke pričevanja navežemo. Potem se nadaljuje. Torej, zbežati niso mogli v Ljubljansko pokrajino k sorodnikom, ker so imeli sorodniki, so bili revni in že tudi vse je bilo zasedeno, tako da so bili dejansko podvrženi izgonu. Potem prihod v preselitveno taborišče v Grajske hleve na gradu Reichenburg pri Brestanici in kako je ta gospa, takrat kot 6-letna deklica, to doživljala. Pot v Nemčijo v živilskih vagonih, prihod v delovno taborišče. Vidite, ob tem moramo tudi učencem razložiti, da so ta taborišča različna. Mislim, da mi velikokrat zelo površno obravnavamo samo in je vse skupaj skoncentrirano samo na uničevalna, v katerih so pač Jude uničevali. Tukaj gre pa za delovno taborišče, kjer so bili potem podvrženi prisilnemu delu, tudi otroci. Potem odnos, kako je potekalo življenje v izgnanstvu, odnos do Nemcev, prisilno delo in pa potem vrnitev domov, ko so naleteli na opustošen dom. Niso imeli niti žlice, kot pravi, niti pohištva, torej vse so začeli od začetka, ampak srečni, da so se vrnili domov. Vidite, tako, torej, to je eno pričevanje skozi oči, torej 6-letne deklice. Torej, niso imeli možnosti izobraževanja, tudi to moramo izpostaviti. Otroci danes imajo pač možnost izobraževanja, vemo kakšno, ne? Tako, torej to izgnanci. Druga taka skupina so ukradeni otroci. Mi jih velikokrat samo navedemo, brez da bi potem tudi kakšna pričevanja konkretna vključili v pouk. Tukaj imam nekaj splošnih podatkov. Šlo je za 600 otrok, zlasti z celjskega območja, samo 300 se jih je vrnilo. In pa to je možno obravnavati recimo preko povesti Antona Ingoliča, Deček z 2 imenoma,
Kurt Janko, ki dejansko združuje dve resnični življenjski zgodbi dveh ukradenih otrok. Torej Inkovič je črpal z dveh zgodb. No in pa tukaj eno takšno še literarno nepredelano pričevanje. Torej, 5-letni fantok, zdaj odrasel, Sergej Hribar, kako je doživljal. Sam je bil v tem taborišču, povsem zgubljen, ni vedel, katero barako mora iti, katera postelja mu je bila dodeljena, ker mu je bilo vse enako. Torej, kako je ta otrok to doživljal kot 5-letni fantok. Potem, da nadaljujemo otročne žrtve holokausta. Tukaj tudi priporočamo učiteljem, da vključujejo življenjske zgodbe slovenskih judov, ki so bile nepoznane. In tukaj gre za to zgodbo ljubljanske judinje gospe Mirjam Štajner Radi Jezer. Oče je imel v Trebnjem na Dolenjskem lekarno. Med drugo vojno so bili pa potem pod italijansko okupacijo, ne pod nemško, to je tudi ena posebnost, izgnani v taborišče Feramonto na jugu Italije. In gospa Mirjam je potem cela družina je preživela in gospa Mirjam je potem zgodbe več teh otrok sotrpinov zbrala in na njihovem temelju napisala povest Vojak z zlatimi gumbi. 64 je išla v Ljubljani, ker se je gospa preselila potem v Jeruzalem, kjer si je ustvarila družino, se zaposlila v muzeju holokausta Yad Vashem, kjer je tudi v arhivu in kjer še danes deluje tudi kot članica komisije, ki razglaša pravičnike med narodi. No, ko smo se s prvimi skupinami učiteljev udeležili prvih izobraževanj v muzeju, smo na gospo naleteli, tudi predavala nam je in takrat sem jaz ponovno tudi odkrila, no in seveda tudi drugi kolegi to povest. In lansko leto je išla potem kot roman, razširjena pri založbi ZRC, tako da imamo to natisnjeno. Tukaj v tej povesti Vojak z zlatimi gumbi beremo torej njeno zgodbo, osebno zgodbo gospe Mirjam in tudi na to zgodbo se nalagajo tudi spomini drugih otrok, ki so doživljali holokaust. Tukaj imam en tak odlomek, nje, torej 6-letna deklica in njena mama, kako sta tudi doživljali taborišče. Malo zaključim, ilegalčki, tudi mogoče manj poznana skupina, gre za otroke aktivistov OF in partizanov, ki so jih iz različnih razlogov jim morali poiskati nadomestne družine, zlasti v Ljubljani in okolici. In tukaj imamo pričevanje vsem, ki smo študirali pedagoško zgodovino in ki delamo v šolstvu, dr. Barice Marentič Požarnik. Bila je ilegalna, torej spada med ilegalčke, kako je ona to kot otrok doživljala. In da zaključim, otroci s Petrička, torej sklepna zgodba, osvoboditev, kako je prvi meseci po končani vojni in vrnitev domobrancev, 18 000, torej se jih umakne, 12 000 so jih vrnili in večina je bila pobitih. Nekaj otrok, zlasti teh iz Tehari, je preživelo. Internirali so jih pa v to taborišče za otroke Petriček. Ivan Not je mogoče najbolj znan med njimi in je tudi živel v tujini in zbral njihova prva pričevanja. Tukaj imam en njegov odlomek, kako je on to doživljal v Petričku. Kako so jih učiteljice izobraževale, kako bil je vesten učenec, zlasti se je izkazal v risanju, njegove risbe so razstavljali potem po učilnici in hodnikih, ampak kaj, ko je potem naslikal risbo z napačnim motivom, kot vidimo tukaj, in kako so ga kaznovali in torej so bili podvrženi prevzgoji. Torej, takšnih pričevanj imamo res ogromno. Zraven torej sem navedla, kakšne vprašanja, kakšne aktivnosti lahko na to navežemo. Tukaj pa še za neko globlje razumevanje. Kaj nam ta pričevanja sporočajo v nacistični okupaciji Nemčije, predvsem so torej pod nemško okupacijsko oblastjo je bilo največ takšnih žrtev nasilja.
utemelji misel, da gre za ukrepe totalitarne oblasti, napiši apel za vrnitev ukradenega otroka. Po končani vojni so namreč kar potekali sodni procesi, da so nekatere otroke uspeli vrniti domov. In sklep, da ne govorimo kar tako na suho, da je šlo za kršenje človekovih pravic, ampak lahko podpremo tudi s pravnim vidikom. Kršene so bile torej te človekove pravice z pravnega vidika in tedaj in tudi danes. Tedaj je Haška konvencija iz 1907, to gre za drugo Haško konvencijo, je urejala ta vidik ravnanja s civilnim, torej s prebivalstvom pri kopenskem bojevanju. No in poleg tega, da učence na tak način seznanjamo s tem dogajanjem v času druge svetovne vojne, z vključevanjem virov prve roke, dosežemo tudi te vzgojne cilje in s tem bom zaključila. Predvsem je naš namen, da obsodijo zločine proti človeštvu, genocide, holokaust in oblike množičnega kršenja človekovih pravic. Tu imamo kot cilj zapisano v obeh učnih načrtih in osnovnošolskem iz 2011 in gimnazijskem iz 2008. Hvala za pozornost.